No, super. Se čuje? No, jaz sem Veronika Valentar, zaposlena sem na Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije na Zavodu Maribor. Sicer pa sem strokovni tajnik Društva lastnikov gozdov Pohorje-Kozjak. V samih gozdovih Pohorja, Pohorje je en del centralno-alpskega masiva, ki prihaja iz Francije in se konča z Južnim Pohorjem v bližini Maribora. Torej, preseka ga reka Drava, ki teče med Koralpami, ki se kasneje nadaljujejo v Kozjak, in potem na desni strani Drave je masiv Pohorje. Najnižja točka pohorskih gozdov je tam na višini 220 do 250 metrov in se potem z nadmorsko višino 1600 metrov približno konča na kopah nad Slovenj Gradcem. Zdaj, Pohorje samo lahko razdelimo na več geografskih delov, in sicer imamo severno Pohorje v okolici Radl, potem Doruš nad Mariborom in potem samo južno Pohorje nad Hočami nad Mariborom in Slovensko Bistrico in pa potem slovenjgraški del Pohorja, ki je pa tudi po svoje zelo zanimiv. No, drugače sam gorski masiv je eden večjih gozdnih masivov v Sloveniji. In sicer je značilen po treh naravnih znamenitostih. To so voda, potem seveda kamen, to je značilen tonalit, in pa seveda les, ki je največje naravno bogastvo v Sloveniji. Tukaj na Pohorju najdemo ogromno travišč, barij, gozdov ter strmih pobočij. Značilne rastline na Pohorju so brkata zvončica, arnika ter švicarski jajčar. Zanimiva pa je tudi ena rastlina, to je mesojeda rastlina rosika, ki se prehranjuje z majhnimi živalmi, kot so členonožci in žuželke. Večji del Pohorja je pokrit z gozdovi. Tu najdemo veliko iglastih gozdov, ki ga sestavljajo smreke, jelke, bori in macesti. Tu pa tam pa se najde tudi kakšna breza in leska. Včasih je bilo Pohorje pokrito z listnatimi gozdovi, kjer so prevladovale bukve. Če se odpeljemo do Orlice, v bližini Ribljice na Pohorju, je tam skermova smreka, ki je najvišje drevo v Evropi. Visoka je kar 46 metrov, stara pa ne bi bila že več kot 300 let. Med sprehodom na Pohorju lahko vidimo veliko različnih živalskih vrst. Med njih spadajo jelenjad, srnjad in gamsi. Srečneži pa boste lahko videli tudi drevesnega polha, ki pa spada med bolj sramežljive. V teh pobočjih Pohorja ima svoje mesto tudi divji petelin, ki je največji med kokošmi. Je izjemno plašna žival, katero lahko vidimo samo v času parjanja, kadar poje. Bolj pogosto pa lahko vidimo črno žolno ali kalina, med žuželke, katerih lahko vidimo v gozdovu, pa spadata kačji pastir ter metulji. Pohorska narava se lepo odraža v Pahrnikovih gozdovih, ki poraščajo severna pobočja Pohorja med Ohredom in vrhom Velika Kopa. Pri gospodarjenju sledijo viziji pionirja sonaravnega gozdarstva Franja Pahrnika. Kakor je rekel, ohraniti gozdove s svojim zanamcem v vsej svoji skrivnosti, mogočnosti in tudi pestrosti. Sonaravno gozdarjenje je temeljno načelo Pahrnika. Prizadeva si razumno, naravi prijazno poseganje v gozd. Takšno, ki upošteva naravne zmožnosti, potrebe in omejitve gozda. Človekovi posegi v gozd morajo biti podrejeni načelu sonaravnosti. Sečnja mora biti zelo skrbno načrtovana. Posledica tega je ekonomsko uspešno gozdarjenje ter bujnost in ohranjenost več stoletij starih gozdov. V Radljah se nahaja Pahrnikovo posestvo, ki zajema okoli 800 hektarjev gozda in je bogato rastišče smreke, bukve ter jelke. Pahrnikova ustanova, katero vodi sedanja pravnukinja gospoda Pahrnika, Vida Ribnikar, prav tako štipendira bodoče gozdarje in s tem spodbuja sonaravno gozdarjenje v prihodnjih generacijah.
Ena največjih znamenitosti Pahernikovih gozdov je najdebelejša smreka v Sloveniji, Pahernikova smreka. Leta 2015 so ji namerili okoli 1,42 m premera in 49 metrov višine. Starost je ocenjena na okoli 270 let. Prav tako pa je tudi edino drevo v Sloveniji, ki ima svoj spomenik.